Dobrodošli v prvi epizodi mojega kursa. Na začetku sem se odločil, da si bomo pogledali, po mojem mnenju, najbolj pomembno stvar iz vidika optimizacije življenja in to je optimizacija spalnih ciklov. Pogledali si bomo, zakaj je optimizacija spalnih ciklov in spanca nasploh pomembna in kako lahko to vpliva na fiziologijo in tudi psihologijo. Biologijo v principu skrbi le dvoje: razmnoževanje in preživetje. Za preživetje pa seveda po večini skrbimo z hranjenjem, z iskanjem varnega zavetja in z razmnoževanjem. No in kaj je zdaj tu zanimivo? Najbolj zanimivo je, da med spanjem nič od tega, kar sem zdaj naštel, ne moremo delati. Še vseeno pa bo čisto vsak človek, povprečen človek, prespal tretjino svojega življenja. Kar pomeni, če damo v perspektivo, 80-letna oseba bo prespala celih 24 let svojega lajfa. Zdaj, mi še vedno nismo pametnejši od biologije in to načeloma kaže, da je spanc zelo pomemben oziroma po mojem mnenju najpomembnejši element našega življenja. Vedno, ko skušam svojim varovancem predstaviti pomembnost spanca, začnem z enim takim zanimivim sistemom, ki skrbi kot preventiven sistem za nadzor Alzheimerjeve in demence. Sistem se imenuje limfatični sistem. Dejansko si ga lahko predstavljamo tako neko komunalo in ta komunala deluje samo v določenih fazah spanca. Se pravi, tudi če spiš 8 ur, ne bo komunala delovala 8 ur, ampak bo delovala samo v določenih delih tega cikla. Zdaj pa prvotna naloga tega limfatičnega sistema je predvsem, da po noči počisti dva taka lepljiva proteina, ki se nabirata v naših sinapsah. En se imenuje tau protein, en pa amaloidni protein. In zdaj ta dva proteina sta najbolj močno povezana z Alzheimerjevo in demenco. Se pravi, limfatični sistem je iz tega vidika zelo pomemben, ne tako samo kot za dolgoživost, ampak tudi za dolgoživost nasploh naših možganov. Še en tak zelo zanimiv podatek po mojem mnenju je, da lahko samo ena noč poslabšanega spanca ali krajšega spanca povzroči neko akutno inzulinsko rezistenco. In sicer v taki meri, raziskave kažejo približno 30% v eni noči, to pomeni, da ena slaba noč spanca lahko nas naredi akutno prediabetike. Zelo podoben vpliv ima spanc tudi na hormone. Največkrat in najbolj pogosto se omenjata hormon lakote, to je grelin, in hormon sitosti, to je leptin. Raziskave kažejo, da lahko isto, samo ena noč slabega spanca dvigne nivoje grelina, ki smo rekli, da je hormon lakote, za tudi do 25%, hkrati pa zniža tudi hormon, ki povzroča sitost, to je pa leptin. To pomeni, da smo hkrati bolj lačni in čez dan manj siti, kar pomeni, da lahko to vodi v povečanje telesne teže. Samo ena noč slabega spanca. Zdaj, za sabo imamo res kvalitetno literaturo, ki traja že več desetletij in vemo načeloma v 80%, kako vpliv ima spanc na fiziologijo, kako vpliv ima spanc na psihologijo in pa nasploh na katere dele fiziologije in psihologije spanc vpliva. Zato je tudi moj način dela tak, da se pri vseh svojih varovancih osredotočam, tudi če pride varovanc k meni iz vidika, da hoče trening izboljšati, bomo se osredotočili tudi na spanc, se pravi, bomo trening prilagodili spalnim ciklom. Če pride k meni za prehrano, bomo prehrano prilagodili spalnim ciklom. Vedno bo na prvem mestu spanc. Omenil bi še eno zelo pomembno stvar oziroma celo zmoto, ki jo veliko ljudi dela, in sicer spanec lahko baje nadoknadiš. To ni res, to govorim že tudi osebno par let, imamo isto, tako kot sem prej omenil, več kot 10 let raziskav za sabo, da spanec ni banka in se ga ne da nadoknaditi. Še posebej se ne da spanca nadoknaditi za vikend, to kar počne dejansko večina ljudi, ki pač spi čez teden 5 do 6 ur, pol pa zaradi tega, ker se čuti prikrajšana spanca, bo za vikend potegnjena za 2 do 3 ure. Dejansko se kaže v raziskavah, da je to slabše, kot pa če bi še za vikend spali isto, ko spimo čez teden, se pravi 5 do 6 ur. Kaže se v raziskavah tudi, da na primer ena noč slabega spanca povzroči tak fiziološki odziv v telesu, da telo rabi 48 pa tja do 72 ur, da vse pripelje nazaj na bazalne nivoje. Za zaključek bi pa z vami podelil še en tak univerzalen protokol, s katerim si lahko po mojem mnenju 9 od 10 posameznikov ali izboljša dolžino spanca ali pa predvsem vpliva na kvaliteto svojih spalnih ciklov. Prvo pravilo bo kot vedno konsistenca. In sicer to iz vidika spanja pomeni, da se vsak dan zbujaš ob istem času in greš spat ob istih urah. In ja, to pomeni isto, ko se zbujaš čez teden, isti čas se boš zbudil za vikend. Isti čas, ko greš spat čez teden, isti čas boš šel spat za vikend.
Zdaj, kar raziskave kažejo, je to, da je odstopanje lahko približno 30 minut do 1 ure. Se pravi, če hodiš ponavadi spat ob 10, lahko greš za vikend spat ob 11, pa ne boš povzročal negativnih posledic na fiziologijo iz vidika spanca. Še vseeno je pa najboljše, da se držiš nekih konstantnih ur. Ok, še vedno moramo imeti v mislih, da life ni vedno urejen tako je treba, oziroma ni perfektni in to je tudi čisto v redu. Zato se je tudi tu treba držati principa 80-20. Včasih imaš kako poroko, imaš kako praznovanje, se kakršnokoli predavanje zavleče in ne moreš vplivati na to, da boš šel spat oziroma se boš zbudil isti čas, ko si se zbudil čez tednom. Nič narobe, v tem primeru bo, na primer, če hočeš biti perfekcionist, bo stresiranje čez eno noč slabega spanca naredilo več škode na dolgi rok, kot pa tista noč slabega spanca. Se pravi pač, greš naprej, se ne sekiraš glede tiste noči oziroma 2 noči in pač začneš pol spet na nov teden delati konsistentno, tako si delal prej. Drugo pravilo oziroma tehnika v tem našem protokolu je ena tehnika, ki se imenuje brain dump. In je sicer dejansko točno to, kar pomeni. Raziskave kažejo, da je v bistvu nek placebo učinek izražanja svojih misli iz glave na papir, kar konkretno kvalitetnih raziskavah na ljudeh pokaže, da povzroča tako sedacijo oziroma neko vrsto pomerjenosti, kar lahko pomaga večini ljudi, še posebej pa ljudem, ki so neki ali so high achieveri, ki imajo ful veliko stvari v dnevu za narediti, ali pa nekim, ki so bolj anksiozni. In zgleda pa tako. Zdaj, jaz zato priporočam nek poseben zvezek, zaradi tega, ker pol je motivacija malo višja, lahko je pa čisto navaden list ali pa neki novci ali pa karkoli. V glavnem, 5 do 10 stvari, ki ti ležijo v glavi, oziroma ki so stvari, ki jih moraš naslednji dan ali pa čez naslednji dan narediti, pa so take pomembne, da jih ne smeš pozabiti. Te 5 do 10 stvari pred spanjem, 10 do 15 minut pred spanjem, zapišeš na list papirja oziroma v tudi poseben zvezek. In to bo povzročilo, tako smo rekli, nek placebo učinek, da smo to dali iz glave in se ne rabimo čez to stresirati, zaradi tega, ker imamo nekje napisano in to pomeni, da bomo zjutraj lahko to prvo, kar bomo naredili, oziroma ne bomo pozabili. In to bo povzročilo sedacijo centralnega živčnega sistema, kar pa v prvi vrsti zniža in latenco spanja, se pravi, kako dolgo bomo rabili, da zaspimo, posledično bo pa tudi vplivalo na samo kvaliteto spalnih ciklov. Tretje pravilo oziroma strategija je svetloba. To bo izmed vseh impulzov, ko ga lahko damo v telesu, se pravi prehrana, gibanje, spanec, svetloba, verjetno najmočnejši impuls našim cirkadianim ritmom, da smo budni, oziroma zvečer, ko svetlobe ni, da smo zaspani in moramo iti spat. Cirkadiani ritmi pa nadzorujejo čisto vse fiziološke procese v našem telesu. No in zdaj, kako se lotimo tega pravila oziroma strategije za svetlobo? Najboljše bi bilo, da v roku 15 pa tja do 30 minut potem, ko vstanemo, čim prej zaznamo sončno svetlobo. Zdaj, moč sončne svetlobe ni toliko pomembna, kot je pomemben čas izpostavljenosti sončni svetlobi. Tudi če je dan, da ko se zbudiš ni sončen dan, ampak da je nek meglen dan, bo svetloba še vseeno močnejša, približno 3000 lux, ko pa na primer v hiši direktno pod lučjo, ki je ponavadi tam okoli 500 lux. Ciljali bomo tam, če je bolj močno sonce, bomo ciljali na neke 2 do 3 minutke stanja na svetlobi, če je bolj meglen dan, tam do 10 minut. Cilj pa je, da naše oči, oziroma eni posebni receptorji v očeh, zaznajo okoli 100 000 lux svetlobe. Zdaj, kaj to pomeni za vsakega, bo čisto odvisno od kako sončen dan bo takrat, ko boš stal zunaj. Bo pa to ne vplivalo samo na budnost zjutraj in na naš cirkadiani ritem, da nam pokaže, da smo mi zdaj aktivni in moramo razmišljati in je dan. Zelo močen vpliv bo imelo tudi zvečer na spanc, zaradi tega, ker telo ve, kako regulira določene encime, ki nas po noči vržejo v spanec, ker imamo pač določene encime in hormoni, eni so zato, da lažje zaspimo, eni so pa zato, da nas držijo v spalnih ciklih. In na to bo vplivala jutranja svetloba. Ok, za na koncu sem se pa odločil, da z vami podelim še neko univerzalno dopolnilo. Zdaj, zakaj sem dal univerzalno dopolnilo pod navednice? To je zaradi tega, ker pri dopolnilih je vedno vse odvisno od konteksta. In pri spancu bojo različne težave privedle do tega, da ne bo mogel zaspati, ali ne bo mogel spati, pa se bo zbudil čez noč, ali da se ne bo mogel zbuditi zjutraj, ko bo budilka zvonila, in zato bojo targetirana drugačna dopolnila za vsakega posameznika. Lahko pa, po mojem mnenju, enega univerzalnega podelim z vami, ki bo hkrati podprl centralni živčni sistem, pa isto mišičje. In to je magnezij bisglicinat. Zdaj, to ni nič posebnega, nobeno čudežno prehransko dopolnilo, je samo ena oblika magnezija,
na katerega je vezan glicin. Zato se imenuje magnezij glicinat oziroma magnezij bisglicinat. In zdaj magnezij sam po sebi vemo, da sodeluje v več kot 300, oziroma zdaj se po raziskavah kaže, da že v več kot 400 različnih biokemijskih reakcijah, ki so za naše telo nujne. Se pravi, že sam s tem, ko bomo vnesli magnezij, bomo podprli naše fiziološke procese in nasploh fiziologijo. Glicin je pa tu akter, zaradi katerega jaz priporočam, da se jemlje ta oblika magnezija, ker se v raziskavah kaže, da glicin prestopi možgansko bariero in ko prestopi možgansko bariero, ima učinek sedacije centralnega živčnega sistema. To pomeni znižanje kortizola pa povišanje serotonina. Serotonin nas pa popelje v spanec, tako smo prej rekli, eden izmed hormonov, ki nas popelje v spanec. Se pravi, bomo naredili double whammy, se pravi, podprli bomo mišice in podprli bomo centralni živčni sistem z magnezijevim bisglicinatom in iz izkušenj pa tudi iz raziskav določenih lahko skoraj trdim, da bo to pomagalo večini populacije, ki želi vsaj malo izboljšati svoje spalne cikle. V tej lekciji smo razčistili, da ima spanec močen vpliv na našo fiziologijo in na našo psihologijo. Povedali smo tudi, na kak način lahko spanec optimiziraš in predvsem cikle spanca. Povedali smo, zakaj je pomembno vpliva tudi na limfatični sistem in podal pa sem ti tudi 4 različne strategije, ki jih lahko združiš ali pa uporabljaš samo eno od tistih 4, ki bojo vplivale na kvaliteto tvojih spalnih ciklov. V naslednji epizodi si bomo pa pogledali, kako izgleda optimalen plan prehrane in seveda, kako ga lahko združiš z optimizacijo spalnih ciklov.